Občina Polzela vsako leto pripravi osrednjo občinsko proslavo ob dnevu državnosti. Letos so prireditev izpeljali na dvorišču gradu Komenda in jo pričeli s prihodom predstavnikov Slovenske vojske ter praporov društev in organizacij. Uvodoma izbrane pozdravil podžupan Miloš Frankovič. Ohranitev domovine in njene kulturne dediščine v najširšem smislu je pomembna, saj nas razlikuje od drugih narodov, čeprav nas z njimi obenem tudi povezuje. Bogata kulturna dediščina je pogoj za samozavest vsakega naroda in obenem dokaz o njegovem obstoju. Osrednji govornik, poslanec Državnega zbora Republike Slovenije Aleksander Reberšek, pa je k temu dodal še, da smo danes lahko ponosni, da so se leta 1990 končno uresničile sanje več generacij Slovencev po samostojni in demokratični državi. V naši zgodovini je veliko dobrih dogodkov, vendar pa je bila osamosvojitev Slovenije v zgodovinskem procesu Slovencev izjemno in prelomno dejanje brez primere. Slovenijo imamo radi, ker je naša. Zrimo v prihodnost z odločno vizijo. Vsak človek piše svojo zgodbo, svojo pesem. V družbi tako vedno znova in znova nastajajo ideje, želje in vizije, kako jih uresničiti. Ohranili smo jezik, pokončno držo in slovensko pesem, na kar smo lahko zelo ponosni je bilo slišati še na proslavi ob dnevu državnosti. V kulturnem programu so nastopili člani moškega pevskega zbora Kulturno-umetniškega društva Polzela pod vodstvom Mije Novak. Gostja večera pa je bila pevka Elda Viler, ki se je Sloveniji v poklon predstavila s šopkom njenih zim zelenih melodij. Med njimi je bila tudi pesem S teboj, s katero se je prvič predstavila na prireditvi Slovenska popevka leta 1964.